Велика част ние далеко данес от предсидни дружба с неговоритника, десетно дружбо и предовинки, тишко означават у нега Чебеляка. Наше дружбо je že zelo mlado, kajte letos praznujemo 45 let od ustanovitve. V teh letih se je zgodovina marsikaj spremenila. Na začetku delovanja se je postavil društveni čebeljak, ki je stal na isti lokaciji, kateri je tudi današnji. Zaradi izgradnje druge šole se je postavil na drugo lokacijo, pa tam še dvakrat naprej. Takrat nas je bilo okrožilo cirka 20 učencev. Naenkrat je postala kriza za mentorje in tako je propadel čebeljak s čebelami. Danes, ko bomo prevzeli čebeljak, je menilo skoraj 15 let, ko ni več prejšnjega čebeljaka. Naše društvo šteje trenutno 33 članov in čebelarimo na cirka 550-600 parkih. Pred nekaj leti se je dela ideja, da zopet pričnemo s čebelarskim krožkom in to nam je tudi uspelo. Kruži deluje 8 let in v treh letih so učenci pridobili veliko znanja, kajte to znanje se je pokazalo na državnih tekmovanjih, na katerih so dosegali odlična druga in tretja mesta. Pri tem se velja zahvaliti ravnateljice osnovne šole Marjeti Košak, ki nam omogoča prostore za učenje, ter tudi mentorju Andreji Jevreju. Čebelarska zveza Slovenije objavila razpis za postavitev učnega čebeljaka v čebelarskih društvih, v okviru katerih delujejo čebelarski krožki. Nam pa se prijavlja tudi naše društvo. Sredstva za ta namen je Čebelarska zveza Slovenije zagotovila iz sklada za ohranitev kranjske čebelje, ki ga finančno podpirajo razne donatorje. Veseli smo te pridobitve, saj bo otrokom omogočila praktično delo s čebeljami, zato se iskreno zahvaljujemo. Čebelarske zveze Slovenije kot tudi donatorje. Vendar predloge za postavitev učnega čebeljaka ne bi bilo brez prednjih rok in zagnanosti naših članov in članic. Zato se mi vsega srca zahvaljujem, da so za ureditev okolice čebeljaka namenili toliko svojih prostega časa in tudi sredstva. Zahvaljujem naj se tudi učencem osnovne šole, ki so preskočili na pomoč pri delu in tudi ostalim, ki so nam pomagali tudi na kakšen drug način. Menim, da so vsi, ki smo kakorkoli sodelovali pri tem projektu, dobili kamenček v mozaik čebelarstva in osnovni šoli Slivnica. Predvsem pa je pomembno to, da smo učencem zagotovili možnost za delo v čebelarskem krožku in da med mladimi širimo zavest o nujnosti varovanja in ohranjanja našega okolja, naj ljudi.